Nahajamo se na posestvu Sončni raj, kjer letos že četrto leto zapored organizirajo dogodek Medeni dan, kjer obeležujejo Svetovni dan čebel. Na površini Medenskega parka so zasadili več kot 10 500 sadik, izključno avtohtonih medonosnih rastlin, ki bodo zagotovile čebelam možnost opraševanja in naravnega razmnoževanja. Na in iz dogodka je vsake pol ure vozil brezplačen avtobus. Več o tradicionalnem dogodku nam je povedal lastnik in kreator Sončnega raja, gospod Bogdan Mak. Dogodek Medeni dan letos poteka že četrtič, vedno ista ideja, namen, da bi se ljudje začeli zavedati, da v tem trenutku rabimo bistveno bolj ljudje okolje kot pa okolje nas. Številna zanimiva predavanja od zeliščarjev, vrtičkarjev, feng shua v naravi, pa do animacije takšne in drugačne, v ozadju zipline hiša, kjer je cel dan bil prisoten Filip Fiser, ki je spuščal naše goste po ziplinu, edinem takšni dolžini na Štajerskem, in pa na stop Roka Trhaja in sedaj polkaholikov, ki navdušujejo naše obiskovalce. Zelo zanimivo je, da vedno več mladih družin prihaja, ker jaz mislim, da ljudje počasi začenjajo se zavedati, da niso samo nakupovalna središča, urbana središča, ampak tudi narava daje ogromne možnosti preživetja v naravi, prostega časa, kvalitetnega izkoriščenega prostega časa, in to je tisto, kar je namen dogodka, da se družimo v naravnem okolju, v sproščenem vzdušju. Skozi celoten dan je potekalo prijetno in sproščeno vzdušje. Za najmlajše je bila poskrbljena lutkovna predstava, poslikava obraza, adrenalinska napihljiva igrala ter edinstven zipline spust s Filipom Flisarjem. Omenjen adrenalinski spust so si privoščili tudi simpatični mladi glasbeniki, polkaholiki. Za naše brbončice so poskrbeli tekmovalci prejšnje sezone MasterChef Slovenija. Lanskoletna tekmovalka omenjene oddaje Tanja Pirc je za obiskovalce pripravila prav poseben vegetarijanski recept. En lep pozdrav iz posestva Sončni raj. Jaz sem Tanja Pirc, MasterChef tekmovalka iz leta 2020. Tukaj na Medeni dan smo se MasterChefovci skupaj zbrali, da pripravimo nekaj dobrega. Na moji stojnici so vegetarijanske dobrote. Ker je vroče, pa še nekaj brez mesa. Zakaj je moja tortilja posebna? Ker je res iz posebnega namaza. Jabolka, brusnice in gorčična semena. Več pa ne izdam. Ampak zagotovo je dobro in osvežujoče. Moji kolegi vsak po svoje pripravlja tudi odlične jedi. Z nami je Maj Janežič iz sezone 2019 in pa tudi zmagovalec iz te oddaje, kjer sem tekmovala tudi jaz, Žan Milosavljevič je tukaj. V času Medenega dneva smo lahko poleg otroške animacije videli tudi različne lokalne ponudnike, ki so ponujali različne prehranske in ostale izdelke. Obratovala je prav tako fontana vin z degustacijo lokalnih vin. Za odlično glasbo, veselje in plesne korake pa so poskrbeli štirje mladi fantje, popularni polkaholiki. Ko ti pade, pade se kirca v med in ko kar naenkrat najlepši je svet. Ko me ti objavaš, sem brez besed, najle traja, traja še tisoč let. Albert Einstein je nekoč dejal, ko bo umrla zadnja čebela, človeštvo ne bo živelo več kot 4 leta. Ko ni več čebel, ni več opraševanja, ni več rastlin, ni več živali, ni več ljudi. Zato, dragi Slovenci, preden odtrgate travniško rožo, raje kakšno več nasadite. Za boljši jutri.